SKPD Sveti Sava Kranj, ki je bilo ustanovljeno v 1990 v Kranju. Namen društva je ohranjati in negovati srbsko kulturo. Društvo združuje 12 sekcij, med katerimi je zagotovo najbolj številčna folklorna sekcija, ki jo boste videli danes. Predstavljam se vam glavni ansambl, ki se lahko pohvali z številnimi nagradami in priznanji iz mednarodnih, državnih in regijskih tekmovanj. Umetniški vodja skupine je Danijel Vučičević, nastopali bodo s koreografijo, igre iz okolice Gnjilana, Kosova in Metohija. Zna se. Evo, molim, posebice vaša.